nothing more than feelings. Trying to forget my feelings of love. Rolling down on my face, trying to forget my feelings of love. Like I never lost you, and feelings like I'll never have you again in my heart. Thank you.
Deja gre? Kakšno čustvo se stavljaš? Veselje. Veselje. Kakšno čustvo imaš ti? Veselo. Žalost? Veselje. Veselje. Poglej na sliki, kakšen je? Vesel. Vesel je. Mhm. Kakšen je tvoj? Vesel. Ja, zelo vesel. Kakšna je pa tvoja? Zaskrbljen. No. Ti so zaskrbljena je ali je prestrašena? Zaskrbljena. Kakšna sta pa tvoja dva? Vesela. Vesela, prijatelja. Ne? Kaj imaš ti, Dani? Za bombrnijo? Kaj je, utrujena je, ne? Ja. Utrujena je. Kaj imaš pa ti? Neko. Kakšna je pa tvoja? Obrnijo. Zamišljena ali je jezna? Poglej, kako drži. Pokažem jo. Konec. Jezna je, ja. Si jo že sestavil? Da. Uh-huh. Super, zelo hiter si bil. Dobro, ti bom dala potem drugo. Čaki. Tako, lahko jaz malo pofotografiram tudi verjetno. Ja, da mi roko v stran. Super. Kakšno imaš pa ti? Žalost. Ja, joka, ne? Zelo dobro ti gre. Si že končal tudi? Uh-huh. Je enaka? Daj slikico zraven. Uh-huh. Je? Enako. Ne? Super, lahko pospraviš skupaj, ko se staviš, potem boš dobil drugo. Aha, ti pa jih moraš skupaj spraviti, ne? Uh-huh. Kar delaj, kar delaj. Tudi? Kako gre, Maja? Redu. O, kak je lep. Končali smo. Super, jako boste končali vsi. Hitri ste, zelo hitri ste. Bi znali povedati v angleščini, kakšne imate... Kako se reče vesel? Happy. Happy. Torej žalosten? Yeah. Sad. Kako se reče jezen? Angry. Uh-huh. Prestrašen? Scared. Maja, lahko pomagaš? Ali bo sama? Pomagaj jim malo? Ja. Probajte skupaj. Tebi tudi ne gre, Dani? Tudi, ne. Boš ti pomagal mu? Da. Pomagajte. Ti pa lahko pomagaš njemu. Tako, skupaj. To bom biti. Ti se vem, da bi se znala. To bi ne biti. Sliko si poglej, leži, postavi si sliko pravilno. Thank you.
leži, ne? Tako, ja. Vidva še tu in isto? Ne, ker je to splitirano. Potem prije pusa. To pa prižemo. Dobre. Malo poglejte čelo. Pa naj, ti si že naredil. Pa sliko glejte. To pa ne bo nekaj prije. To pa ne bo nekaj prije. To pa ne bo nekaj prije. Tudi lice mora imeti nekaj. To vidiš, da je to. Je to. Ja, je to. No, te še bo nekaj falili. Poglejte, kakšen ima ta spodaj. Tako, tako. Bo šlo ali ni? Tudi je tudi to. Za prijatelje si je treba čas vzeti, se poveseliti in kdaj znat potrpeti. Nagnimo vrč lastjo, kot prej nikoli še, saj za prijatelje je dobro le najbolj. Dan. Priden življenje nam obrne drugo stran. Poglejmo si še enkrat oči, stisnimo si roko in priznajmo si glasno, da za prijatelje si je treba čas kot meni koče, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Razdeliti še drugam z vrhov gora.